Likalniki so dobri gospodinjski pripomočki. Poskrbijo, da gremo na razne dogodke, kar se da spedirani. Pri takšnih padnih likalnikih pa se zgodi, da če včasih pegla pade po tleh, rezervoar poči in takšen likalnik dobi inkontinenco. No, mi bomo to danes popravili. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Torej, lotili se bomo demontaže ohišja. Tukaj so 3 vijaki, ostalih zaenkrat ne vidim. Tole bo torks. Pa bomo pa videli, kako naprej. Okej, nekaj daleč nismo prišli. Takoj si lahko vsako stvar poslikamo, če hočemo vedeti, kako gre nazaj. To je najlažje. Aha. Nice. Torej, cel komplet kabla z lučko se lepo odhakla dol. Takole. Tule je vijak. Okej. Torej, prišli smo do grelca. Vidim, da je to tak serviserjem prijazen likalnik, ker je vse samo ko kocke. Ck. Torej, 3 vijaki držijo zgornji del. Mi gremo pa zdaj pogledati, oziroma najditi napako, ki je toči, da potem vemo, kako postopati. To je ta krivec. Seveda je to bolj novodobni likalnik, zato moramo biti pripravljeni, da imamo malo več živcev, kadar se lotimo tega, in obvezna oprema je sekundno lepilo. Danes je vse naklipsne in včasih se tudi kaj polomi, tako na to boste pripravljeni, ampak vsak aparat se da spraviti nazaj v delovanje. Ta srečni izvijač, zdaj tukaj, ko so ti gumbi za paro in za prskanje vode, ponavadi je to tako, takle ob strani, se sprosti takle zatiček. In tule je zdaj še en šravfek. Veliko ljudi polomi tole, ravno zaradi tega, ker misli, da tukaj not nobenega šravfa ni. To je sigurno neka tehnika, evo. Vidim, da pri tem likalniku je tako, da imajo vse narejeno tako, da se vse zapelje noter, ne. Ene firme imajo ene znamke, da se odhakla, drugi, da se zapelje, skratka, tudi eno tako logiko je treba osvojiti, pa to gre. Najlažje je odkriti mesto, kjer likalnik spušča, v bistvu rezervoar spušča, tako da se noter nalije voda. In zaupamo našim očem. Torej, če ga nagnemo nazaj, ne kaplja nič. To pomeni, da na zadnji strani ne pušča. Potem ga damo na desno. Da me tukaj spušča malo ven čez to. To si lahko zaprete takole s prstom.
v glavnem ne spušča. Potem ga damo spet nazaj, zamašimo, gremo na to stran, a ne? Tukaj pa dežuje. Torej, seveda, ko pade likalnik po tleh, se pri varjenem šivu ponavadi to se naredi razpoka in tukaj potem spušča. Mi bomo danes to popravili z domačim receptom in sicer z sodo bikarbono ter sekundnim lepilom. Soda bikarbona deluje kot kit, sekundno lepilo pa kot močen utrjevalec in ker ni to direktno na viru temperature, bo to držalo. Ko smo locirali mesto, kjer rezervoar spušča, si pripravimo naslednje. Ker delamo s sekundnim lepilom, priporočam rokavice in previdnost, da ne bojo kakšne usta zaprte, prsti zlepljeni in tako naprej. Torej, sam grešnik, sekunden kleber, sekundno lepilo, potem imam tukaj sodo bikarbono, ker kot sem rekel, to služi kot kit, in pa aktivator, oziroma, ja, mi mu rečemo aktivator, načeloma je pa to nek reaktant, ki v bistvu poskrbi, da se sekundno lepilo takoj posuši oziroma zategne in je modeliranje dosti lažje in hitrejše. Zdaj za apliciranje vsega tega si bom jaz največ seveda pomagal z rokavico oziroma s prstom in pa z neko palčko, v tem primeru je to kitajska palčka. Tako, pomembno je, da smo ta del, kjer bomo lepili, popravljali, kitali, zelo dobro usušili in obrisali, da ni masen, da ni prašen, da se bo vse skupaj kar se da dobro prijelo na samo površino. V tem primeru, da to spuša tako po tem delu, prvo si bom priskrbel, da moja soda bikarbona nima nobenih grudic. Sekundno lepilo. In tole bom lepo prvo vse točno pošival, v bistvu namočil z lepilom. Tako. Potem pa bom apliciral sodo. Kar s prstom, ker je lažje. Takole gor. Ne se bati, da jo date preveč, ker lepilo jo bo točno toliko vzelo, koliko jo potrebuje. Ostalo bomo spihali, skrtačili, skratka stresli dol. Skupaj malo pustimo. Zato je fajn, da imamo kak papir. Tako. Ker lahko delamo dalje. In postopek z lepilom ponovimo. In zdaj bom uporabil aktivator. Pršimo zelo na kratko iz razdalje, ker če preveč blizu to damo, se bo naredila prehuda kemijska reakcija in bo vse skupaj zacvetelo. Čisto dovolj. Pomembno je tudi, da kadar tu špricamo, da si sekundno lepilo umaknemo, ker je to res tako divji reaktant, da vam se še bo lepilo zaprli in ne bomo mogli več limati. Odlično, lepo se dela. In to zdaj pustimo nekje pol ure, da se res dobro posuši.
Tole se je zdaj lepo posušil. Zdaj moramo pa tole malo spiliti v tejle zarezici, da se bo to lepo noter razsedlo. Zdaj super je, da vzamete pilico za nohte. Jaz jo v vsej moji delavnici ne najdem in ne bom zgubil živcev zaradi tega in bom improviziral. In si bom vzel tale brusni papir, šmirgl papir in si ga bom dal tako lepo na izvijač. Si naredim nekaj tankega, tako. Evo. Tako da imam ta rob tanek in bom tole lepo zbrusil. Tako. Zdaj vzamemo grelno ploščo in preden smo vse sestavili, saj položimo vse skupaj gor, da vidimo, če se v redu usede. Ja. V redu bo. Tako. Zdaj pa še vsem gremo preveriti, koliko nam je uspelo to dobro zatesniti nazaj. Tu seveda si zaprite tele s prstom. Gremo zdaj na to kritično stran. A ne? Drži? In to je to. To pomeni, da ste uspešno zatesnili likalnik in lahko gremo sestavljati. Ha! Itak, da se da! Tukaj imamo zdaj te plastične kocke na te vrhunske zatiče. Je pa to super, ker ni mikser, je likalnik in je plastika vse narejena malo drugače, da je bolj odporna na temperature in ni neki veliko popokal. Ampak dejstvo je, ko se popravljajo novi aparati, sekundno lepilo mora biti, ker tudi v servisih to vse poka. Prej na začetku sem vse vzel tako dol, zdaj vam priporočam, smo se na mojem likalniku naučili, da se prvo da zadnja stran, se lepo zapelje not, tako, in se potem stisne tukaj spredaj. Natakne, klik, klak. Tukaj težko damo narobe noter gumbe za paro in za špricanje vode, ker so tako zdizajnirani, da ne grejo drugačno tako prav. Potem imamo tu lučko, oziroma ta prenosnik svetlobe, takole, in pa še tale nastavitev temperature, ki pa se prvo zahakla spredaj, moramo biti pozorni, in potem pritisne dol. Tako. Ko damo mi rezervoar gor na grelec, moramo biti prepričani in dobro pogledamo, kako smo nastavili tale termostat. Slišite to? To se sliši na uho, kdaj je vklopljen termostat na maksimum in kdaj je na minimum. Tukaj potem pogledamo, če damo mi čist na maksimum ta drsnik, je po strani, isto je tukaj. To pomeni, da imamo zdaj likalnik na minimumu. Če pa ga damo mi čist na mal, je ravn, in če damo tukaj čist na mal, je ravn. In zato potem lažje uloviti ta del, drugačno nastavitev temperature ne bo delala pravilno. Tako, še to. In zdaj nam je ostal samo še zadnji del, kjer damo noter kabel, takole, potem se tole zapre, kabel speljemo po prvotni poziciji, ne pozabimo na gibljivi zglob, da je v pravilni poziciji, in vse skupaj zapremo dol.
Evo ga. Likalnik je popravljen in pripravljen za peglanje. No, pa smo prišparali za eno dobro kosilo, pa še odpadek smo zmanjšali, the best feeling. Pomembno je in moram izpostaviti, tako tehniko popravila sem si lahko privoščil pri takšni vrsti likalnika. To pomeni, da rezervoar ni pod tlakom, je plastičen in se ga da na tak način popraviti. Tega ne moramo početi recimo na baznih postajah, kjer je potem ta kesl oziroma kotliček pod pritiskom, in na likalnikih, ki imajo tukaj noter kaj železnega, zato ker tisti so zavarjeni, načeloma tisti tudi opacov ne poknejo. Za popravilo likalnika sem potreboval mali ravni izvijač, ki pride prav pri vseh popravilih. Potem sem potreboval v tem primeru Torx 15 za odvitje vseh delov. Za popravilo sem potreboval sekundno lepilo, sodobikarbono, aktivator oziroma utrjevalec, telefon, zato da sem si lahko poslikal, kako potem pridejo stvari nazaj. Likalniki, ta je zdaj en, doma so svakojaki modeli z različnimi križnimi, ravnimi vijaki. Pomembno je, napište si, narište si, če vam bolj paše, kako je nekaj šlo narazen, kje so kratki, kje so dolgi vijaki, da bo potem montaža šla, kot bi rekel, keks. A likalnik, če se da popraviti? Itak, da se ga da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeus.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani, še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.